Porca Madonna, srante pa ni! Nekoč, pred davnimi časi, za 9 gorami in 9 vodami, preko 7 jezer in 7 telegraf štank, pa še mal naprej, je bila namičkana bajta. V mičkani bajti je živelo 7 palčkov, ki sploh ni zbili tak mičkani, in ena sneguljčica. Ma bi bilo čudno, če bi bile 2, Bog na de, da bi bile 2. Kak bi še lepo je bilo. Bila je kar gužva v tisti bajti. In tak, ko vsaka bajta, smeri tudi oni svoje probleme. Poate nu de muști. Pa če vam rečem, da ne bom šel. Pa ti jaz povem, da moramo jet. Sem čist cago. Ko bi se je le dalo dopovedati. Ja. De je, kar je. Kaj smo bili pa tek hudičevo potrucani, a smo šli 2krat rešiti. 2krat. 2krat. Če bi bilo po mojemu, bi že ta prvič pustili, a videli že velike lordi. Promaš, pa smo tisto skrivne naročali pa steklarje. Pa dali zadnje še pa još, da pa ka. Tako moram cele dneve videti. Ja, ni za drugi. On saj spi noter, pa mi. Sem tam, da stojamo, hodimo, vsake dok cajta se mi pol kile dreka na buču vsuje. Drav mene vzvanj cela familija Ptgan ležila. Sej bo milno, boste videli. Po, se dragati. Ja, bomo pa sam pili, jedli, a čist neč delali. Ta čuden rok na srce, no sam. Ti se že dena pretegneš, kaj preveč. Jem se še dojame na ljubit. Gorle pa ta prvi smreke v golči zavležeš, pa to za tisti den. O ti pes, ti sem tak na zadnje delo, ko se je tako smače bril. Koga? Oš ti manj govor. Kaj da je že pojedla jabko? Ja, ko peko zmrzno, nač prej. Čujte, pobi. Jaz imam pa eno fajn idejo. Kaj pa, če bi mi tisto jabko, kaj pred coprnici dobili, pa jih ga sami damo. Naš še saj v bajtu, pusti to, moj pir. Pa še to ne zmerim. Zanj sem skoraj zmrznil, baba presmojena. Je rekla, da sem zgledal kot coprnica. Me ni spustila noter. Daj pa ne. Ko smo po tisti jabki, ju zmiksto za čižano, pa je dal, da se je zatekne, a ka. Se si pa res brihtni. Ja, kak pa? Pa tudi pameten, ne. Vse nam mu. Več nav, že v štartku smo ga posrali. Zdaj pa imamo. Zjutraj vsi vstanemo, zakaj le? Da gremo pol v tisti rudnik spat, pa da zgleda, kot da delamo. Preden smo jih vse pozili, se nam vsaj ni bilo treba delati, da delamo. Ta preden mička naša potrpno, no. Se enkrat pa mora manj, da ven zbajta jed, se tak pa gre več naprej, no. Še do vrat si ne upa. Na vseh vakneh so ključavnice. Imamo 3 urate sam za not prid, pa še vsako jutro si izmisli novo geslo, da le sploh not pridemo. Pa to v lastna bajta. Baba je presmojena, vam reče. In zdaj ne čakamo, da bo tista coprnica prišla, pa da ji bo jabka dala, pa da bo naša ta mlada ugriznila, se ji bo zateknila.
pa da bo zaspala, da bo je dali ležati, pa da bo princ prišel, pa da bo kušnil, pa da se ta spravila. Pa to je slabš, ko bi šel kaj na občino rihtati. Ma se veš, trpljenje je balja božja mast, ne? Dobro jutro, pridni moji pobi, pa tak zgodni, ja. Rana ura, zlata ura. Rano ura, zlata ura, ti mu že dal. Zdaj pa hiter pot pod noge pa delat, da tako vsak dan je treba delat. Ja, viš da. Je treba delat, če hočeš kaj postati, je treba delat. Če hočeš karkoli znati, je treba delat. Na svetu je pač tako, je treba delat. Z lufta padlo nič ne bo, je treba delat. Ja, delat, kolikor se le da. Pa nije mi reč, da je že prišla. Spet bo reka, da nisem nič pospravila. Bog te. Je kako pa maj spet? Človek bi si mislil, da boš nekaj poštiljala, če že cele dneve doma sediš. Vse sem tak vedla. Zmeraj, ko prideš, mi moraš samo ponašati. A ti sploh veš, kak je to, če imaš doma 7 dedu, ki ne znajo druge delati, ki 5 pa spat. Je kaj pa mislim, ko se tle sem uselila? Vse so vsi dedi v celom kraljestvu taki. Ja, pa le hvala Bogu, da so taki. Kak pa misliš, da bi se znebilo tistega jagra, ki ga na tebe poslali, da bi te finto? Sicer je bil pa tak nalit k mimo, da še me resca ne bi videl, ne da bi tebe v kres pravil. Kakorkoli, jaz nimam cajta za te pošteljvane. Pa še skozi me je strah, da bi coprinca od kako ti prišla. Nikoli ne veš. Ja, kak pa misliš, da bo prišla noter? Čez rajfnik, kaka? Se imaš javso čez zabarikadiran. Čez rajfnik že ne more, se ga mogli palčki prejšnji teden zazidati, tako da zdaj, ko vidiš, jemo krasrove stvari. Pa tak hvala manj, da sem prišla s te kurci. Sem ti prinesla en liter vina, pa petice. Se boš saj najedla, če še druga ne. Pa tebe sam Bog ne biški posla. Ja. Ne. Ne? Mama me je spiti k babici poslala. Teda Bog tle ni imel, kaj dosti zravno. A še zdaj naupaš babici? Ja, kaj jim pa doma rečeš? Ja, nič narečem, kaj. Se zmerem, ko moram imeti hni po tle, se pri te postavim, pa pač se v popodni tle pri te visim. To je pa tudi res, ja. Tak da. Sam, kaj pa babica, a nič ne godi? Ja, po mojemu je vse v redu.
Vem, da čas pa čas pride tist prijazen jagrhni, pa ne veliki so tokca ma. Ma tisti tokc žulta, po mojemu je vse pod kontroli. Pa Janko to špegujem. Ja. Veš, kak je fest. Tak je fest. Ja, veš. Ja, sam ka ima skozi tisto metko zrovno, pa tak presnetek butast je. Če ne bi mu pa je že pokazala, kaj je tisto ta prav cukr. Ja, veš, da bi... Super, super. De pa žele deti liter vina na mizo, sem ješ celo noč ne mu se nale. Ja. A imaš domače vino? Ja. Veš, da ta prvi sep, pa manj. Če sem ga pa lušna. Jaz sem ga že tam na ujni premalo pečem. Ko že gli govoriš o tistih tvojih mičkando čudnih sanjah, a trnulčica pride? Veš, kaka je bila vzanč. Čist je bila srota zdelana. Ja? Je res matrata ta spalna belezen. Ja, manj da ji bo don sratala. Čuj, parkrat je že baje, kas rad Goša zaspala. Jaz ti rečem, baba ima take sreče. Nije vok je napovoha, niti coprnca jim neč noče. Pa, tak med nami, po mojima se je vsi ustrašil. Se pa zgleda tako nastrašila. Taka hudi v koliko ni mesečnik, res, res. Zan kamer Če je ne poznala, bohe kap si mislimo. Ja, vse. Dajmo nazdraviti. Na zdravje. No, evo mi v volk iz gozda. Ja pa, ti še pa bolj preprastak pa jaz, no to se sam tak reče. Pa ga moram verjeti, da je ratalo prid. Ja. Trpila se. Že spi, veš? Lej, Sotka, si tvoja prišla. A ti je ogratala. A mi je gratala, ka? Ja. Se ne moram verjeti. V 5 zjutraj sem že šla od doma. Pa bi mi dve vedle, kak je težko, če so srci so strnoji prid. To pa. Jaz ne vem. Če noh malo princa pomene, jaz bom scagala. Jaz bom tudi hmala. Pa še tečko bedi mi je tak dohcajt. Še muhe spinati me grada. Nobenega življenja od nobenega. No, se bo. No, mička ne probe ostati budna, da ga v šluhku vsaj ne deci spila. Se to bi ga pa veš. Čeprav pa vidno me ponavadi še pa bez mekuje. Veš kaj, vse hujško ja tak ne more biti, kaj dega ne deci. Domač, veš? Ja, veš da... Ja, hodi je, če moraš čakat na princa na belom konju. Jaz vsak dan mislim na njega, pa kdaj bo pršel, pa me vse podpijalo. Ja, in kje bo pršel, da te srojte, noter vse imaš je vse zabarikadirane. Jaz ne gulčica, a še imaš kar tiste napade, ka? Pa da te že pa ja, kakaj leto ni bilo ven, no se coprnca se je že pa ja po mojemu navelčala. Boys and girls of every age, wouldn't you like to see something strange? Come with us and you will see this our town
Шпигу, шпигу на стіні повий, Кіра найліпша, де жирі ти. Joj, se ne vem, kako se je prmenta coprnija fridirbala. Jaz bi mogla biti tista, ki cele dneve spi. Ne pa, da sem malo budna, malo spim, pa spet malo budna, malo spim. Evo, ti pa spet spi. Se me čudi, kako dolgo je ratvala biti budna. To taša pa bolnuca princa, pa jaz srota Boga. По-моему, комбина odvajena nuca princa. Pogledaj, kak je moj fest. Jaz živga Boga na nucom. Pa mi je tak fest. Ja. Super. Ja, kaj ti ne rečem, ti spač ti, druget ne moram reči. Vse se nama zmenile. Dema ga še en deci. Dema ga. Na zdravje. Čuj, a ske Pepelko videla v zadnjem cajtu? Ja, Leja, vzanč je prišla v štacun. A veš kaka hodi v kolje? Kaka je dela se v dni? Ja, pa taka je blaka ni rajfankirer. Pa nauš reka, da še kar z njim očevlju kol hodi. Ja, še kaj je ti pa obuta? Jas, Marija. Jaz sam upam, da ko prišla, da me nav tle vse zaprašila, po tile bajti. A se je to šaka? Ka? Jaz je huška, ja tak ne mora biti. Če bi bil prav gnat, bi bila ti najbogatejša kraljična na celom svijetu. No, ka nehaj s takim. Ja. No. Ja. Leja. A si spet zaspala, ka? Malo si pa res. Malo. Pa sem ga sama spila, s tamiga vidve. Ka sama si ga. In to kar na eks. Na, pomiša pa Janga na toč. Dejt ga bom. Pa mame še do toč. Čuj, ko pa Pepelka? A pride danes? Ja, mogla bi že, jaz ne vem, ki hodi. Roza, Roza, lepa dekla mlada, kak bi te peglo, kak bi te peglo, visika, prsata, človek kak marmelada, kak bi te peglo, kak bi te peglo. Evo ti je, pa je tle. A misliš? Pošlja pa tak tri, ki čakajte na princa. Upam, da so vsaj tri prince, če ne se te tak pobile med seboj. Pa dječa kapica na gvar tega, no, bo Pepelka spet cela objokana. Ja, a sem jaz kriva, da je tako dreta? Leja. O, ste že pa vse tele. Jaz sem pa do dele delala, imam tak dela, da se ven ne vidim. Ja, ti Boga srota. To si pa ne bi mislila, da te dome tako izkoriščajo. Sam, če se jim postiš. Se bo boljš, sam da pride moj princ na drugmu čevlju, pa bo pa vse v redu. Sam ti ga že pa najbrž kaj dolgo čakaš, a ne? Ja, predolgo. Vse, če ga noh malo, da bo kaj pobralo, res. Da sem pa vzanč taka 2 koša nesla, da me je tako križe štihlno. Dome so si še prascev mislili, jaz pa za vse srota sama. Ja, čuj. Vse tako, da pa spet ni, a govšni deci. Ja, vse to bi ga pa, da se malo ksep spravim. Ja, sam zato pa deci no povaj. Ganka obe me nalila. A imaš ti tudi pran? Veš, da imaš? Ma da mačka, dober, veš, bel. Super je. Čuj. Da pa povi ti name Sneguljčici, kak tisti tvoj princ gleda? Tak je, pa moj princ ni pa deleč nekjer nobenega, velik pa postavljen k hrast, pa njegovi lasi, kak pšenica. A tak trdi, a tak svetli? Svetli k pšenica, pa njegove oči, manj gre kak kurja. Kaj je z njegovih očeh? Vsaka 2 tolmuna pa poletne nevihti.
Марія Світа, кукска кетіна града спіла. Менде маєте габоєшга у цьому королівству, повинна? Съм се назай държала. Сам тистлитрка сânga je bil pa res dober. Sam tistega pa jaz pravim o mojemu princu, to je pa čista resnica. Ko bi jaz vedela, kak moj princ gleda. A veš, da meni je pa počasi že čisto jane, kak zgleda. Sam da pride pa me odpelja na tizme njegovemu belemu konju. Ja se. Sam da je na belemu konju, pa tudi če bi bil kaj žaba, a? Ja, a veš, kaj prav je? Enkrat je ena žaba kušena in je princ grato ven iz nje. Jel? Ja. Jel? Ja. Čisto so verjamete, to so vsi ljudi zmislili. Ne. Pa gledajte, kakje ste, zato je pa tako vsi ljudem verjamete. Ja. Ti si še zaspat naupaš povrgni. Ti v njemu šaljno hodiš v kolena, pohbutaš na ven kuk cajta, ti se još pa tako smrdilo v tudi lebajti. Ja veš da. Kaj pa ti si še k babici naupaš, kada je tak strah vo, kada se del nareče, pa ni nič druge, kad me pa starano strašilo. Točno tako. To je pa drgač, to je pa čist drgač. Ja, čist isto je. Pa kaj, babi, no, da se bomo pa kregale tole. Jaz imam sam vas. Ja, skupaj moramo držati, če ni nam nič. Se imaš prav. Na to pa pijemo. Ja. Na zdravje. Na zdravje. Opa! Da slučajno nas zaspiš. To pa nije. No. Як добре мій душ подягує, ся сміявся тлеля. Murat je pa celo princa? Ne, Murat se pa palčki. Ja, veš, da če pa zdaj nazaj pridejo, vse v tem cajti še do rudnika prideti ne smogli. Jih kar nazaj nateram. Ja, a gremo vprašat? Ja, pojmo vse. Jaz žena grem. Kaj misliš, da te vče zurajte požrla, a ka? Itak mora jedno na trnulčico čuvat, se vidiš, da že spet spi srota Boga. Ja, pa mi dve pijemo pepelka, a ka? Jaz bom pa kar na trnulčico čuvala, ko že spet spi. Se, mi dve pijemo. Djeda. Jaz ne vem. Zgleda že kaj ne deda. Zgleda že kaj ne deda. Sam je našminkan. Murat je pa z kaga cirkusa. Pa daj ne še jaz vidim, no. Pa se ne moram verjeti, pa se to je moj princ, ja, moj princ je prišel. Kak me pa najdu, ki ima pa moj drug čevelj, princ je prišel. Ja. Kaj pa tle tako kroljene? Sta trnulčico zbudile? Pa če tata srota misli, da je princ prši, jaz pa ja pravim, da je ne iz cirkusa. Daj da vidim, moj princ je prišel po mene. Pa se to je princ! Je prišel! Princ je prišel! Princ! A si je prišel? Sam je prišel k meni, ne pa te pepelka. Ne, meni je prišel, ki me že odprej poznal, ki smo skupaj plesala na plesu. Ne. V mene je prišel, ne pa pevaje. Jaz imam saj en grad, pa vrgni birčav, kaj imata pa vi dve? Nič od nič. Ja. Čakali ste vsaka na svojega princa.
De bărșu pe jeden, paša ty tak, da še nika paknenka grįžta neureden. Moje! Nie mój. Moje! Nie mój. Moje! Я зганачим. Moje! Patirtik! Mój? Nie mój. Jestem armic riftat pred namoratem. Se jest tu. Jest tu. Ej ty, na drugiej stronie, kto ty? Jaz sem princ in sem prišel po princesa. A si sigurno zdali si iz cirkusa? Jaz sem princ celega kraljestva in sem prišel po princesa. Odprite mi. Ja, veš da, jaz ti že nam odprla. Bi že mogel počakat na tiste svoje 3 princese. Manj čujem si za tebe. Lasno, blega, тут пев нам več. Та не могли збудити, па так файсно се заложу. Ну. Povi, danes ji moramo povedati ženski, da gre ven z hiše. A mora iti ven z bajta, ne? Če tak pa ga gre več naprej, pa ja, mi tole hlača nosimo pri moji duši. No. Promaš! Čakaj. Kaj je pa tole? Da bi vedel. Ej, ti, ne! Dos pa ti! Ko pa ti tole delaš? Jaz sem princ in čakam, da mi princesa odpre vrata. Ha, jaz pa mislil, da nam da čak. O, čakaj. A zdaj ti pa noč odpret? Čakaj. Sneguljčica! Ej, Sneguljčica! Odpri! O, kam pa dej? Kaj pa, če bi ti, kar nas vzel, se Sneguljčice nam več nucali? Prinče, kaj če bi ti namesto znucane babe vzel od nas takle 5 vrgli dedo zraven sebe? Ja, viš da, to bi bilo pa mega bombastično. Ja, kamo pa tam delali? Sam pili, jedli, pa spali, skupaj. Ja, jaz sem takoj za. Ja. Ali, halo, k princu zdaj gremo. Ne pili, jedli, spali bomo mi. Ali, halo, k princu zdaj gremo. Ne pili, jedli, spali bomo mi. Jaz grem zdaj domov, dajte že gmah s tem v rihtovanje. No, kaj pa je tu čavoji tle dela? Kje je pa princ? Kaki je princa, ga ni? Ja. Kje je? Ja, persmode, no, a te so te podarle zaradi tega tvojega letumljna. Sploh ni vreden kumpijene v vas. Vi ste ga na leta čakali, a on vas še manjolo ni mogo. Ja. Najbrž boš probiš. Ni me mogo počakati, jaz pa nam ga že 3 leta čakam. Proklet deda Tomas, katke misli, da je edini na svijetu, a ka, še v teči je pa še boljši od njega. Ja. Tak se govori, kurc pa tak deda. Jezus, Rojtka, ti boš pa sagala, Pepeljka. Pa se za drugami obsojado sam, pa bi mi sam ta drug šolen pustil. Babe moje,
Kaj bi jaz brez vas? Jaz bi ne mogla brez vas. Jaz brez vas ne bi mogla. Sam brez mene ne bi bilo panko in čezer. 3, 4, a mama. A do 3, a do 4, kje? Je, kurva, spajte. 1, 2, 3, 4. Sonce vzhaja na tvoje telo. Konc. Kot vsako jutro mi stoji. Koter je dvignen, šotor stoji. Zaktijo sem, a spiš še ti. Ko si spala, A takoj, no! sploh ne veš, kam si mi dala. Hvala. Sem te, ko si spala. Sploh ne veš, kam si mi dala. Hvala. Prsti v sline, zarinem uho. Če ne reagiraš, vem, nocoj bo šlo. Lubrikant namaže na tvojo zvezdico. Najprej prste nalinem ga. Negina je. Spet sem se napil, spet sem danes kadil. Vem me bom pa spet stal. Tri prokleta kurba. Tri prokleta kurba. Ti prokleta kurba. Tri prokleta kurba.